Če bi vprašali apostole, katerim se na veliko noč zvečer prihajal Gospod Jezus, takole nekako, svoji Božji lepoti. In če bi vprašali zamudnika, apostola Tomaža, kdo ve, kje je taval tisti za njega žalostni teden, ko ni veroval soapostolom, da je Gospod resnično vstal in živi. Če bi ga po njegovi izkušnji, ki je doživel z Gospodom, vprašali, kaj praviš ti? In če bi vprašali apostole, kaj pravite vi? Ali je to Božje usmiljenje, kar ste vi doživeli? Bi odgovorili in odgovarjajo, ker so z nami in so v Božji slavi. Tako je. To je Božje usmiljenje, kar smo mi doživeli. Jezus je stopil med nas. Tomaž bi rekel, in stopil je tudi do mene in se nas vseh usmilil. To doživljamo tudi mi sedaj, ko smo pri sveti maši. Podoba usmiljenega Jezusa govori o njegovi resnični navzočnosti. Saj vzklikamo pri sveti maši, tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Dragi bratje in sestre, usmiljeni Jezus nas je poklical k sebi in nas po evangeliju, kakor smo slišali, blagruje. Blagor njim, ki niso videli, pa so verovali. O Gospod Jezus, ti veš, kako neveren sem, pa vendar hvala ti za iskrico vere, po kateri vem, da si tu, da to ni le prazen obred, ko sem skupaj z drugimi, ko smo vsi skupaj zbrani tu, ampak da si ti resnično med nami. Ti nam govoriš iz tvojega Božjega in tako človeškega srca. Govoriš prisrčno Božjo besedo usmiljenja. Ti nas vabiš, da se potopimo v tvojo čudovito daritev, daritev usmiljene Božje ljubezni. Ti nas vabiš, da nas v moči te daritve Božjega usmiljenja očistiš v srcu vsakega zla, ko se vendar iskreno kesamo svojih grehov. In Gospod Jezus, ti nas vabiš, da pričujemo zate v tem svetu, ki je pozabil na Božjo ljubezen in na Božje usmiljenje. In če bi vprašali apostola Pavla, nekdanjega Saula, tudi on je z nami, kaj pa ti praviš, ko smo vprašali tvoje soapostole, ti apostolski zamudnik, kakor si sam rekel, nedonošenček, kaj pa ti praviš, kaj je bilo to pred Damaskom, ko se te je zgodilo, da te obsijala luč in se ti prikazal Gospod in si rekel, kdo si Gospod. Kaj pa ti praviš, kaj se je tebi takrat zgodilo? Odgovoril bi, to vemo, Božje usmiljenje. Božje usmiljenje se mi je zgodilo. In o tem usmiljenju nam govori Pavel, želim pričevati. Poslušajmo vsaj kratko njegovo nadaljno pričevanje, zapisano v pismu Kološanom. Govori pa nam o tem, kako nas je Gospod vse vzel v zmago svojega vstajenja. Ko smo bili krščeni v ime Jezusa Kristusa, v ime Svete Trojice, kakor apostol Pavel spričuje v pismu Rimljanom, smo bili potopljeni, to pomeni krst, baptizma, potopljeni v Gospodovo ljubečo smrt in njegovo vstajenje. In tako smo prejeli Svetega Duha. Ko nam apostol Pavel, torej govori v pismu Galačanom predpostavlja to potopitev v Jezusa Kristusa, v brezdani tolmun, krstni tolmun Božjega usmiljenja. Prav na to belo nedeljo
se zahvalimo Gospodu z vsemi novokrščenci, ki so ves teden, tako je bilo že od prvih časov, praznovali Božje usmiljenje v belini obleke, ki so jo potem odložili na ta dan, da potem še naprej živijo čisto in lepo življenje. Ko mislimo tudi na svojo krstno milost, zaželimo, da bi zaživeli iz te beline bele nedelje, ki je nedelja neskončnega Božjega usmiljenja. Sveti krst, krst v Jezusu Kristusu, potopitev v Jezusa Kristusa, v brozdani tolmun Svete Trojice, pomeni prerojenje v Svetem Duhu, pomeni novo življenje, življenje z ustalim Gospodom. To, kar vidimo tu na upodobitvi, to naj tudi mi živimo. To je skrivnost praznovanja Božjega usmiljenja. Ne samo biti pred Gospodom, ampak biti v Gospodu in iz njega živeti. In tako nam Pavel govori in nas spodbuja. Če ste torej s Kristusom vstali, iščite to, kar je zgoraj, ker je Kristus sedeč na Božji desnici. Mislite na to, kar je zgoraj, ne na to, kar je na zemlji, kajti umrli ste in vaše življenje je skrito s Kristusom v Bogu. Ko se bo prikazal Kristus, vaše življenje, tedaj se boste tudi vi prikazali z njim v slavi. Kdor je bil krščen in kdor zavestno živi iz svetega krsta, je s Kristusom v njegovi ljubezni, v katero je bil povzet, potopljen, umrl vsemu, kar se imenuje posvetno in grešno. Glejte, praznujmo svojo smrt v Jezusu Kristusu. Blagor mu, ki je pridružen smrti Jezusa Kristusa, ki je na sama ljubezen in usmiljenje, ta človek potem resnično živi. In to se nam je zgodilo po milosti svetega krsta in to milost sedaj pri sveti maši v srcu obnovimo, zavestno se potopimo v milost krsta, ki smo ga že prejeli, da bomo globlje in globlje prerojeni in očiščeni vsakega zla. O tem govori tudi popolni odpustek, ki ga danes iz naročja Božje neskončne velikodušnosti prejemamo, če smo res svoje srce vsaj v želji odvrnili od vsakega zla in če res želimo biti v srcu čisti in dobri, kakor Božji otroci. Dragi bratje in sestre, apostol Pavel, ki je izkusil na sebi Božje usmiljenje in moč ustalega Gospoda in zmagal njegove usmiljene ljubezni, kakor nas spodbuja apostol Pavel, tako storimo tudi mi. Naj ne živimo več mi, ampak v nas naj živi Jezus Kristus, kakor je pričeval apostol Pavel o sebi. Postali smo novi ljudje, živimo novo življenje. Čudovita je beseda, ko apostol pravi, umrli ste v Jezusu Kristusu in vaše življenje je skrito s Kristusom v Bogu. Torej, bratje in sestre, bolj kot da smo na zemlji, smo v Bogu. To je nekaj čudovitega. Živim življenje v Bogu in iz Boga. Bog pa je neskončna dobrota in neskončno usmiljenje. Živeti to Božjo dobroto in usmiljenje, ker smo v Bogu po milosti svetega krsta in še posebej po tej ponovni potopitvi za velikonočno osmino, glejte, v Jezusa Kristusa, v njegovo zmago, zmago njegove ljubezni. Živimo novo življenje. Odločimo se za novo življenje. Prosimo Gospoda, naj bi vzljubili to novo življenje, življenje njegovega srca in hodili v njegovi luči, v
luči in objemov žarkov Božjega usmiljenja. Zato nas apostol Pavel v duhu velike noči in te osmine, ki jo praznujemo na nedeljo Božjega usmiljenja, spodbuja. Zato umorite v sebi to, kar teži k zemlji. Pavel s tem napove smrtno sovraštvo grehu. Greh, dragi bratje in sestre, je edino resnično zlo, ki uničuje človeka. Če mi drugi stori kaj žalega, me sicer rani, pa če potrpim, je to v zaslugo. Glejte, in mi je celo lahko v svetost. Samo jaz lahko resnično ranim samega sebe, če mislim, kaj je res zlo, ali govorim, kaj je zlo, ali se po logiki zla tudi obnašam. Takrat pa ubijam sebe v duši. In apostol Pavel pravi, v imenu življenja v Jezusa Kristusa, v imenu njegovega vstajenja in usmiljenja, človek, ki se v Jezusu Kristusu s Kristusovim sovraštvom sovraži vsako zlo. Naj izgine iz tvojega srca vsako zlo, da bo živel novo življenje. In apostol Pavel bil je zelo konkreten in mu tudi danes ni žal, da je bil tako konkreten. Nam vsem in navzočim in nenavzočim govori. Govori vsem ljudem, razsvetljen po Božjem duhu. Zato umorite v sebi to, kar teži k zemlji. Nečistovanje, nečistost, strastnost, hudobno poželenje in slo po čim večjem imetju, ki je toliko kot malikovanje. Zradi tega prihaja Božja jeza na sinove nepokorščine, med katerimi ste bili nekoč tudi vi, ko ste tako živeli. In še enkrat pove, zdaj pa tudi vi, ki ste otroci Božjega usmiljenja, dodajam v njegovem duhu, odvrzite vse to, jezo, vzkipljivost, hudobnost, obrekovanje, nesramno govorjenje svojih ust. Ne lažite drug drugemu, saj ste slekli starega človeka z njegovimi deli vred in oblekli novega, ki se prenavlja za spoznanje po podobi svojega stvarnika. Dragi bratje in sestre, to nam je storiti v siju gospodove velike noči in njegove praznovanja osmine njegovega vstajenja na nedeljo Božjega usmiljenja. Smrtno sovraštvo vsakemu zlu in grehu. To je naš trdni sklep in to je tudi pogoj za prejem popolnega odpustka, ki ga namenimo bodi si zase, bodi si za koga od rajnih, dajmo to Mariji v roke, ne moramo pa ga nameniti živečemu človeku, ker ta naj se pa tako spreobrne, kakor se jaz tudi moram spreobrniti. Torej, popolni odpustek, pogoj popolnega odpustka je popolna odvrnitev srca od vsakršnega zla. In ne moram naprej iti s to pridigo, predragi, če tega ne storimo, če ne rečemo Gospod, odvrni moje srce vsakega zla. Daj mi smrtno sovraštvo do vsega, kar onečašča tvoj tempelj, ki je moje srce. Hočem živeti lepo, čisto življenje novokrščenca, predragi. Hočem živeti, živeti kot Božji otrok, Bogu veselje in tudi sebi srečo in srečo vsem drugim ljudem. Naj bo v mojem srcu samo luč, samo Božja ljubezen, samo Božja dobrota, samo Božje usmiljenje. Želim, da je ta skrivnost, ki jo tu gledam na podobi tvojega poveličanja, Gospod Jezus, tudi v meni, naj bo v meni tvoja luč, tvoja ljubezen, tvoja dobrota, tvoje usmiljenje, tvoje življenje, končno tudi tvoje veselje. Gospod, daj mi milost, da se odvrnem od vsakega zla in da zaživim novo življenje s teboj. Ti si trta, jaz sem tvoja mladika, ti zmoreš vse,
ti moreš spremeniti tudi moje srce, nad katerim sem jaz, vsaj po malem, že obupal. Gospod, spremeni mi srce. Rekel si, hočem ozdraviti bolno človeštvo. Gospod, jaz sem bolan, ko dopuščam grehu, da me onečašča in ubija. Odstrani od mene vsako zlo in tudi vsako noro željo, da bi delal zlo. Potem, kakor je tvoj služabnik, apostol Pavel, omenil, kaj vse je to zlo. Odvrzite jezo, vzkipljivost, hudobnost, obrekovanje, nesramno govorjenje svojih ust. Ne lažite drug drugemu, staj ste slekli starega človeka z njegovimi deli vred in oblekli novega, ki se prenavlja za spoznanje po podobi svojega stvarnika. Gospod, tako prosi. In potem apostol Pavel nadaljuje, je zelo konkreten in čudovit v svoji spodbudi, ko nam je povedal resnico, ko nam je povedal Božjo diagnozo, sledi Božja terapija, ker Jezus je zdravnik naših duš, ozdravlja pa svojo usmino ljubeznjo. Glejte, Pavel tako, ki je na lastni koži to izkusil, kaj pomeni in zlo in kaj pomeni Božje usmiljenje in pričuje, Pavel takole govori. Kot Božji izvoljenci, poslušajte, kot Božji izvoljenci, čudovita beseda, sveti in ljubljeni, kot Božji izvoljenci, sveti in ljubljeni, si torej oblecite, čim globlje usmiljenje, dobrotljivost, ponižnost, krotkost, potrpežljivost, prenašajte drug drugega in odpuščajte drug drugemu, če se ima kateri kaj pritožiti proti kateremu. Kakor je Gospod odpustil vam, tako tudi vi odpuščajte. Nad vsem tem pa naj bo ljubezen, ki je vez popolnosti. In Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih. Saj ste bili tudi poklicani van v enem telesu in bodite hvaležni. Kristusova beseda naj bogato prebiva med vami. Vsej modrosti se med seboj poučujte in spodbujajte. S psalmi, hvalnicami in duhovnimi pesmimi v svojih srcih hvaležno prepevajte Bogu. In vse, karkoli delate, v besedi ali v dejanju, vse delajte v imenu Gospoda Jezusa in se po njem zahvaljujte Bogu Očetu. A ni to lepo? Tu ni potrebna nobena razlaga. Srce razume Pavlova besede, izrečene iz Božjega srca prek njegovega srca v naša srca. Tu je govor o tem. Usmiljenje ste prejeli, pustite, da usmiljenje, ki ste ga prejeli, popolnoma prenovi vaša srca. Popolnoma. Vsak dan znova in znova biti v tem procesu Božje terapije, terapije Božjega usmiljenja, procesu Božje ljubezni in posvečenja in dajajte to ljubezen naprej. Ne skopuško, ampak razsipno. Svet potrebuje Kristusove usmiljene ljubezni, sicer bomo umrli pri živem, dragi bratje in sestre.
Že Pavel VI je rekel, naj se začne vendar civilizacija ljubezni, ko smo zašli v kameno in ledeno dobo in se ubijamo med seboj. In še sami sebe ubijemo in sebe sovražimo. Pa Bog se nas usmili, naj se neha kamena in ledena doba, naj se začne doba Božjega usmiljenja. Gospod, pa hvala, ker tudi mene kličeš, da sem tudi jaz lahko en mali, skromen, pa vendarle žarek tvojega usmiljenega srca. O, bratje in sestre, nikar ne recimo, da ne razumemo apostola Pavla, bil je zelo konkreten. Zelo konkreten, ko je neusmiljeno pokazal Božjo diagnozo nad zlom in grehom in je rekel, nad tem je Božja jeza. In bil je čudovit, ko je pričeval za Jezusa Kristusa, ki uničuje zlo in nas prenavlja v svoji usmiljeni ljubezni, v kopeli svetega krsta, v moči svete Evharistije, v čudovitem zakramentu Božjega usmiljenja, kar je sveta spoved, o Božji besedi in na mnoge druge načine, dragi bratje in sestre. Živimo novo življenje v Jezusu Kristusu. Potem bo tisto veselje, o katerem je rad prepeval tudi naš blaženi Slomšek v naših srcih in tudi med nami. Jezus pravi, pa dopusti mi, da bom živel v tebi. Hočem živeti v tebi. Hočem biti življenje tvojega življenja. Biti v tvojih mislih, v tvojih besedah, v tvojem obnašanju, v tvojem dejanju, vsakršni dobroti do vsakega človeka. Pa dopusti mi, govori Jezus, da ne bom samo tule pred teboj v podobi svojega usmiljenja, ampak da bom živel v tebi. Jezus naj živi, Jezus v meni naj živi. Dragi bratje in sestre, to pomeni praznovati Božje usmiljenje. Da Jezus v meni živi in da drugi to občutijo v vsakršni dobroti in usmiljenju in medsebojnem služenju in še posebej nenehnem odpuščanju. Glejte, Jezus hoče ne brez nas, ampak z nami ustvarjati novo civilizacijo ljubezni, hoče ustvariti prek kristjanov posebej novo Slovenijo. To potrebujemo. Malo nas je, vendar je Jezus z nami. Ne pozabimo tega. Jezus je rekel, ne bojte se, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. In če je rekel po Janezu Pavlu, na stežaj odprite vrata Kristusu, to pomeni program za kristjanovo življenje. Jezus hoče na novo iti skozi to našo deželo. Prav z nami v korak, glejte, da jo razsvetli, da jo ozdravi. Bodimo dobri iz Jezusa Kristusa. Bodimo luč v njegovi luči. Možno je, da se razsvetli ta slovenska tema po tistih, ki se imenujejo resnični kristjani. Jezus, ti zmoreš spremeniti moje srce. Ti moreš v svoje moči spreminjati naše družine in medsebojne odnose in prenoviti v svojem duhu, Duhu Božje ljubezni, tudi naš narod in ves človeški rod. Jezus, zaupam vate.